Lepo pozdravljeni še v mojem imenu. Sam sem neke vrste parlamentarni govornik strokovnega sveta za ta področja in bi mora biti strnil, pa tudi povezal te dosedanje predstavljene ukrepe s tem, kar smo že naredili. To so vsi paketi protikriznih ukrepov, ki smo jih predlagali v parlamentu. Moram reči, že nekega odziva na njih nismo dobili. In pravzaprav izhodišče, v katerem smo. Izhodišče je, da seveda Slovenija doživlja razvojni zaostanek za primerljivimi državami, povečuje oziroma počasneje okreva in ne nazadnje pada v konkurenčnosti in te trende je treba z ukrepi prekinti. Zgolj molitve, lepe besede in pa zanašanje na tuje ukrepe niso dovolj. Jaz nisem razpoznal ne finančne, ne gospodarske strategije aktualne vlade in zato menim in postavljamo skozi te ukrepe v ospredje gospodarstvo in pa kreativnost posameznika, da presežemo te trende. Torej, potrebujemo najprej prvo razbremenitev, tako davčno, administrativno in normativno razbremenitev gospodarstva. Tu so bili predstavljeni številni ukrepi v tej smeri. Potrebujemo drugo sanacijo finančnega, predvsem bančnega sistema, da postane učinkovit servis gospodarstva in nenazadnje tudi ljudem. Potrebujemo zagon in pospešitev pomembnih razvojnih investicij. Nekaj jih po nepotrebnem stoji, naj omenim samo enega, ki je pri vseh vladah prioriteta, to je izgradnja recimo hidroelektrarn v tej državi. Vsi se tega zavedamo, projekti so narejeni, investicije pa stojijo. Seveda in četrto, kar je po moje zelo pomembno, je varčevanje države v najširšem smislu, besede. Le z usmerjenimi, ciljenimi akcijami, tako kratkoročne kot dolgoročne narave lahko preobrnemo, obrnemo trende, dosežemo te cilje, ki so bili predstavljeni in seveda popeljemo Slovenijo nazaj po poti razvoja. Toliko z moje strani.